Toliko za uvod, da predstavimo, kaj bo danes naš demo. Ne. Mi smo v bistvu neko prodajno podjetje, ukvarjamo se z prodajo koles in pa ostalih dodatnih delov, recimo temu tako. Jaz sem že odprl našo demo aplikacijo, trenutno se nahajam na demo dashboardu, kjer lahko spremljamo v bistvu naše ključne KPI-je po različnih modulih oziroma različnih oddelkih v našem podjetju. Vidimo neko stanje prodaje v letošnjem letu, finančni modul, terjatve in nadomest in tako naprej. Zdaj, če smo neko vodstvo, nam tale dashboard kar prav pride, takoj vidimo, kakšna je situacija v podjetju, kaj je rdeče, kaj je zeleno. Če nas pa zanima neke podrobnejše informacije, pa v bistvu izberemo enega od KPI-jev oziroma kliknemo na eno kartico in nas v bistvu popelje v to poročilo. Jaz sem izbral KPI prodajne vrednosti, zato sem prišel na poročilo prodaje. Za uvod, kako izgleda tale naša stran, se pravi v zgornjem desnem kotu imamo nek ključni kazalnik, se pravi v tem primeru je to prodajna vrednost v letu 2025, prikazuje odklon oziroma primerjavo z lanskim letom v takem obdobju, potem pa pod glavnim KPI-jem pa imamo neke podrobnejše oziroma detaljne podatke, recimo RVC, količino, čisto poljubno. Potem to našo prodajo napram prejšnjemu letu spremljamo tudi v nekem obdobju, lahko po mesecih, kvartalih in tako naprej, po različnih kategorijah. V tabeli spodaj imamo pa v bistvu na nivoju skupine, tudi če razpremo tale nivo, imamo pa direktno na najnižjem nivoju, torej konkretno na nekem artiklu. Zdaj pa se bom kar postavil v vlogo načrtovalca oskrbovalne verige. Sprva bom predstavil, da sem v bistvu nek prodajnik, potem pa bom predstavil še v bistvu vlogo nabavnika. Pa recimo, da sem prodajnik zdajle, pa se v bistvu nekako dnevno soočam z nekimi izzivi, ki nastajajo v oskrbovalni verigi, in bomo pogledali, kako nam v bistvu to naše novo orodje oziroma orodje BI pri tem lahko pomaga. Zdaj za neko napovedovanje naše prodaje bom kar zbral tukaj gumb Forecast, da zamenjam stran. Na tej strani bomo v nekaj sekundah videli, da imamo v bistvu zelo podoben pogled tisti naši realizaciji. S to razliko, da v bistvu tukaj spremljamo našo napoved v prihajajočih mesecih, naš nek postavljen plan na začetku leta. To vidimo, recimo v našem podjetju smo konec prejšnjega leta postavili nek plan, to je naš letni cilj po posameznih mesecih. Vidimo v tej vizualizaciji zgoraj, da so to sivi stolpci. Ker smo že v maju, imamo tudi že neke realizacije, se pravi, so to ti temni stolpci. Za naprej pa glede na stanje na trenutnem trgu, na trenutne situacije, lahko v bistvu delamo neke napovedi. Prav tako smo se v našem podjetju odločili, da bomo za vsako obdobje naredili oziroma imeli 3 scenarije. Ti 3 scenariji so imenovani kot nek normal scenarij, nekoliko bolj optimističen scenarij in pa pesimističen scenarij. Zdaj, pri čemer ima pa v bistvu vsak scenarij ozadaj neko logiko, neke predpisane mejnike, kako je v bistvu sploh definiran, ne. Jaz imam trenutno izbranega ta naš normal scenarij, katerega bom tudi v bistvu zdajle spreminjal oziroma napovedoval neke scenarije oziroma neke vrednosti. Pa recimo, da imam informacijo, da bo v poletnih mesecih, recimo, da naš Pogačar na Touru zelo dobro vozil, pa nam bo dobro promocijo naredil, in recimo, da računamo našo prodajo, da bo imela malo višjo rast, ker so vse vizualizacije na tej strani nekako interaktivne med seboj, lahko kar takole izberem na vizualizaciji trgov,
trg Slovenijo, pa recimo, da se nam bo prodaja, oziroma planiramo, da bomo imeli rast prodaje cestnih koles v obdobju julija do oktobra nekoliko višjo. Se pravi, zbral sem vse te parametre na 3 različnih vizualizacijah. V spodnjem delu se pa nahaja že tole naše orodje za planiranje, imenovano Planning BI, kjer v bistvu na različnih nivojih lahko planiramo neke prodajne vrednosti. Ker sem zbral zdaj cestno kolo in pa Slovenijo, vidim, da imam prvi nivo cestno kolo, spodaj so to neki 4 kolesa in najnižji nivo je pa naš trg, ki je Slovenija. Pa recimo, da zdaj v tem obdobju planiramo imeti skupno rast celotne skupine za 20%. Vpisal sem v celico total 20%, vse vrednosti so se mi nekako preračunale in s tipko shrani se mi bodo tudi v tem momentu takoj zapisali nazaj v podatkovno skladišče, naredile kalkulacije, izračuni in v nekaj sekundah bomo videli, da so se nam v bistvu res naše planirane, napovedane vrednosti v tem obdobju nekako dvignile. Prav tako se je dvignil posledično tudi celotna napoved prodaje te skupine v tem našem normal scenariju. Zdaj, če pa imamo, glede na to našo planirano oziroma napovedano prodajo v poletju, moramo nekako pogledati, če imamo mi v bistvu teh artiklov sploh dovolj na zalogi. Če nimamo, bo treba naročiti, če imamo, pa še toliko bolje. Zdaj se bom prelevil v vlogo nabavnika, bom zamenjal poročilo, se pravi, zdaj smo bili na poročilu prodaje, bom tukaj na desni oziroma na levi pasici izbral poročilo stanja zalog. Na tej strani imamo na tem prvem pogledu pregled nekih zgodovinskih premikov, se pravi, kako se je naše stanje zalog gibalo po mesecih, ko smo imeli nekih prejemov, izdaj po posameznem mesecu, stanje zalog trenutno v naših poslovalnicah, prav tako po skupini artikla in potem zopet natančen konkretno na posameznem artiklu. Pa če pogledamo zdaj našo cestno kolo, izberem cestno kolo v levi vizualizaciji, vidimo te 4 artikle in v stolpcu stanje zalog lahko vidimo, da imamo okoli 2000 artiklov trenutno še na zalogi. Ali je te zaloge dovolj ali ni, ali potrebno še nekaj naročiti, bomo videli na naslednji strani oziroma na naslednjem zavihku planiranje nabave. Zato ga kar izberem. Na tej strani vidimo sedaj zopet potem neko gibanje našega stanja zalog, količinski pogled na tem mesečnem grafikonu, se pravi, tole svetla modra linija nam prikazuje dejansko stanje, kako se je naša zaloga po mesecih od januarja do danes gibala. Za naprej imamo pa dva trenda oziroma dve predvideni zalogi. Tale temna črta nam prikazuje v bistvu, kakšna bo naša predvidena zaloga glede na naša že izvedena naročila v našem ERP sistemu. Planirana črta oziroma tale siva črtka nam pa prikazuje glede, kako bi se naše stanje zaloge gibalo glede na naš plan, ki ga v bistvu izvajamo znotraj Power BI-ja. Vidimo, da imamo neka odstopanja, tudi vidimo, da imamo dve črtkani črti, tale rdeča nam prikazuje neko kritično stanje, se pravi, kdaj nam bo zaloge zmanjkalo, svetlo modra črta nam pa prikazuje, kdaj bo v bistvu zaloga padla pod minimalno zalogo. Levi dve vizualizaciji nam v bistvu prikazujeta
neko število artiklov, ki imajo zalogo pod minimalno, in pa koliko je takih artiklov, ki v bistvu v tem obdobju, glede na plan prodaje, pade pod nič. Bom kar spet zbral naše cestno kolo. Vidimo, da imamo v bistvu kritična kolesa, nekaj je od koles, ki jim pade pod minimalno zalogo, pa si bom zdaj na tem mestu še dovolil, da si izberem eno konkreten kolo, da ga bomo gledali, kako se gibe, recimo temu kolo Speedmaster 5000 moško kolo, pa se bom predstavil za trenutek nazaj na prodajno poročilo, pa rekel recimo, da temu kolesu v mesecu avgustu imamo neko informacijo, da recimo bomo prodali še nekoliko več, pa recimo kar 500 000. To shranim. Če grem nazaj na to poročilo, če spremljamo naše vizualizacije, se nam bodo tudi prilagodile. Vidimo, da je skočil ta artikel na prvo mesto, kar pomeni najslabše. To pomeni, da bomo v bistvu že v avgustu pod kritično zalogo, se pravi, nam bo tega artikla v mesecu avgustu zmanjkalo. Zato se moramo v bistvu nekako ad hoc odločati, spreminjati naša naročila, ukrepati, da bomo lahko sledili naši prodaji, se pravi naši planirani prodaji v tistem prejšnjem pogledu. V spodnjem desnem kotu imamo spet naš Plan BI orodje. Tukaj imamo, lahko planiramo v bistvu naša naročila glede na našega dobavitelja. Vidimo, da naša skupina artiklov, pa recimo temu bom kar zbral še našo Speedmaster moško kolo. Vidimo, da je naš dobavitelj Kolesarnica d.o.o., skupina je cestno kolo in pa naše kolo je kot zadnji level. Prav tako kot na prodaji imamo v nabavnem poročilu oziroma v planiranju nabave 3 scenarije. Trenutno imam prav tako izbranega normal, imamo pa tudi še optimističen plan, pesimističen plan. Ti plani so seveda med seboj nekako povezani, se pravi, kakor nam prodaja recimo planira optimistično, imamo tudi tukaj optimističen pogled in tako naprej. Se pravi, je to povezovanje med različnimi oddelki, moduli, je nekako usklajeno. Pa recimo zdaj, da bomo mi zagotovili oziroma želimo rešiti našo situacijo za tole moško kolo, pa bomo rekli, ok, recimo, da želimo splanirati od meseca julija pa do meseca novembra pri temu dobavitelju namesto prejšnjih planov, takole, recimo na 200 kosov v posameznem mesecu. Tukaj moramo vedeti, da to, kar mi tukaj vnašamo, je v bistvu samo neka simulacija, kako bi nekaj izgledalo. Imamo lahko več scenarijev, kot sem že omenil. Vseeno pa je potrebno še to vse v naš ERP sistem vnašati. Ni tako, da že tukaj mi vnesemo in je to kar direktno naročeno pri dobavitelju, vendar je to le nek scenarij, kaj bi bilo, če bi bilo. Zdaj vidimo, da zdaj vidimo, da našega artikla ni več kritičen, se nam je zamaknil. Če ga zopet najdemo, gremo pod cestno kolo in pa tole moško kolo, vidimo, da glede na naš plan naročil, da bomo nekako pokrili našo prodajo. Obstajajo pa tudi različni scenariji. Recimo, da poglejmo še, če nam pa prodaja planira še bolj optimistično, se pravi, da računa prodati še nekoliko več izdelkov oziroma naših koles, pa se bom prestavil v tak bolj optimističen scenarij. Pa poglejmo zopet tole naše moško Speedmaster kolo.
Pa recimo, da je naš scenarij, da še ne, da nam tale kolesarnica DOO vseh artiklov ne more dobaviti, oziroma nam dobavi samo, kar smo že na začetku leta se dogovorili. V takem primeru bi pa nekako mogli ali poiskati novega dobavitelja ali se dogovoriti z našimi dobavitelji, s katerimi že imamo pogodbe. Ampak v tem trenutku še to ne vemo. Ne? In recimo, da bi želeli dodati nekega novega dobavitelja, bom izbral gumb nov dobavitelj artikel, kjer bom vnesel nekega novega, še neznanega dobavitelja, ga bom kar poimenoval nov dobavitelj, recimo neznan. In na ta dobavitelj bi radi naplanirali to naše moško kolo, ga kar poiščemo v našem sistemu. Tale kolo Speedmaster, moško, potrdim. V tem trenutku se je v bistvu naredila nova kombinacija, se pravi dobavitelj artikel. Če grem na naš pogled, na naš plan, vidimo, da se nam je tale dobavitelj v bistvu v našo matriko tudi dodal. Če razpremo, vidimo, da je tudi artikel lepo povezan na tem neznanim dobaviteljem. Pa recimo, da bom zadolžil kar našega Primoža, da naj poišče tega novega dobavitelja in naj nekako splanira, da bomo naročili 1000 kosov pri njemu. Kako to naredim? Se pravi, bomo dali en komentarček na tole vrednost, se pravi, dodam neke želeno napoved teh količin, se postavim recimo na vrednost 1000, rečem nova diskusija, bomo rekli nov dobavitelj, rečem še poišči novega dobavitelja in naroči planirano količino. Kliknem gumb shrani. Orodje me še opomni, da za teh vrednosti sicer nisem še shranil, da moram še zadevo shraniti v mojo plansko orodje. Shranim, hkrati se mi je v panelu diskusij oziroma nekih pogovorov odprl tale naša nova diskusija, komentirana vrednost 1000. Da bo Primož tole res videl, bom jaz tole odprl, mu bom dodelil task, poiščem Primoža, shranim, lahko mu bi dodal tudi neko dodatno sporočilo, recimo poišči dobavitelja, karkoli sporoči, ko končaš. Se pravi, imamo neko orodje tudi za vodenje komunikacije med nama in zdaj je v bistvu task na njemu, da nekako najde novega dobavitelja, naplanira in v ERP naroči želene izdelke. Zdaj, če je on to res naredil, oziroma kako naši nabavniki delajo ali sledijo našim planom, to lahko pogledamo na zavihku spremljanje naročil. Če ga kar izberem, zopet po posameznem scenariju lahko vidim, kako naši nabavniki naročajo posamezne izdelke, ali dosegajo plane, ali kaj naročijo preveč, česa premalo, kako se bi naša predvidena zaloga glede na naročeno in naplanirano gibala in tako naprej. Torej imamo primerjave. Super. Matija, zgleda kar relativno preprosto, kot tole znaš orodje uporabljati, ne? Pa mogoče čisto za en tak povzetek, to se pravi, bila sva v oskrbovalni verigi, spremenila se pač povpraševanja in v bistvu treba narediti neke scenarije, kako bomo na ta povpraševanja odgovorili, ne? In teh scenarijev lahko nastaja inverzij scenarijev mnogo, ne? In tudi teh diskusij, potem vemo, da izven orodij, potem po nekih mailih in je težko vsemu temu slediti, ne?
In namen je, da dejansko, to se pravi, narediva različne scenarije, sledimo tem scenarijem, razdelimo potem naloge, ne? In seveda se določen del aktivnosti v tem izvaja, ko gremo izvedbo in se dogovorimo seveda v celoviti programski rešitvi oziroma ERP-ju, ne? Ampak kako upravljati s temi plani različnimi in kako se v bistvu hitro prilagajati, pa tega dela nas ponavadi pač ERP-ji omejujejo, ne? In zato konec koncev tudi ta rešitev. In potem, ne, kje pač moramo zdaj zadeve spremljati, kako so se zares izvedle in ali so meni kot strateške vodjo, recimo strateške nabave, sodelavci ustrezno izvedli svoje plane, ne? Super, v istem orodju dejansko samo pregledam, ali so se te taski zares izvedeli in ali se uresničujejo, ne? Zdaj si sicer ful dobro pokazal, področja so med sabo povezana, se že polnijo in je delno avtomatizirano, če temu tako rečemo, ne? Ampak vseeno, ne, v današnjem času vemo, da tehnologija zmore več, ne? Kako ti vidiš morda nek razvoj še, kako bi se dalo aktivnosti še morda nadaljne avtomatizirati? Ja, super vprašanje. Zdaj, vsi smo že najbrž slišali za neke LLM modele, AI je zdaj vroča tema, ne. Seveda bi to lahko komponirali tudi v našo rešitev, se pravi v zadej lahko pripravimo neke logaritme, ki nam bodo v bistvu sami preračunali, kdaj te zaloge oziroma kdaj naročila izvesti, glede na naš plan, kakšno je trenutno stanje na trgu, kako se gibajo cene recimo nekih artiklov, kaj je najbolj optimalna rešitev, ne. Tudi v našem demo, če se vrnem nazaj, ne, smo pripravili tudi neko v zadnji nek logaritemček, ki v bistvu zoptimizira tele količine naše planirane, da vedno dosegamo to našo minimalno zalogo, ne. Zdaj, če ste mogoče že opazili, imamo tukaj en gumbek, ki piše optimiziraj. Če jaz ta gumbek kliknem, se v ozadju ta logaritem izvede, preračuna vse količine glede na trenutno situacijo, nam da sporočilo, da je uspešno to izvedel. In kaj je v bistvu on izvedel? Ustvaril nam je neko optimizirano verzijo. Zdaj, kako ta optimizirana verzija izgleda? Nam je v bistvu izračunal za skoraj večino artiklov to optimizirano zalogo, se pravi, kdaj bo zaloga dosegala minimalno zalogo. Vidimo pa, da za neko skupino pa nekaj ali ni našel, v takih primerih pa seveda rabimo neke ročne popravke, tudi ostale popravke bi mogel še nekako fine-tunati oziroma nekako podrobno spremeniti, kajti moramo vedeti, da mašina vsega pa tudi ne ve, ne. Se pravi, smo mi tisti, ki imamo neke dogovore z našimi dobavitelji ali pa vemo za neko situacijo, ki jo ta, ne vem, LLM model oziroma AI še ne pozna, zato lahko te vrednosti potem tudi ročno zopet spremenimo. Je pa super podlaga za to začetno stanje, se pravi za neko osnovno planiranje, ne. Tako da si lahko z njim pomagamo, ja. Super, pa verjetno pol, ne, nadaljnji korak je ponovna optimizacija tega, ne, modela. Se nekaj naučimo, delamo konstantno in tu se dejansko potem tudi nekako vloga načrtovalca se začne spreminjati, ni samo ta, kater nekam vnaša neke podatke, ne, ampak pride bolj v to, dajmo popravljati model, ki bo v bistvu potem namesto nas učinkovito deloval, ne. In seveda pride teh, tako kot si zdaj rekel, ne, nečesa ne zna med sabo polinka, dajmo pogledati, zakaj pa še to morda ni dobro naučen, ne vem, novi artikli so se vnašali, nova logika v ozadju, ne, in je to v bistvu potem ta del, tak continuous je lepa beseda, to se pravi ponavljajoči se proces, ne. Super, Matija. Daj mi še povej, dostikrat slišimo od naših strank tako kakšno vprašanje, ne, zakaj bi zdaj to v BI-ju planirali, ne, za kakšne tehnologije pravzaprav to gre. A je to zdaj tehnologija, katera omogoča tako delo z večjimi količinami podatkov, več oseb hkrati, zakaj bi se mogoče pač nekdo odločil konec koncev za prehod ali pa začeti planirati, napovedovati v takem orodju in pa kako je z robustnostjo? Se pravi,
To naše orodje oziroma ta celoten postopek planiranja temelji na neki tako imenovani write-back tehnologiji. Zdaj, kaj to pomeni? Ne? Mi smo bili v našem poročilu ali prodaje, ali je to naše planiranje nabave, smo imeli neko začetno stanje količin, smo spremenili to količino, ta podatek se je takoj poslal naši DVH bazi, tam se je preračunal in pošle preko direct queryja nazaj v naše poročilo, tako da imamo ta podatek takoj na razpolago. Tudi vse ostale vizualizacije se prilagodijo in ni tistega čakanja. Ne? Se pravi, tudi na primeru smo videli, da recimo oddelek prodaje, ko nekaj spremeni, to informacijo takoj pošljemo nabavniku. Ne? Se pravi, to povezovanje med oddelki zagotovo je prisotno. Tudi velike količine podatkov so tukaj, imamo vedno opravke z velikimi količinami podatkov, seveda, in to naši modeli v zadej znajo pohendlati, se pravi, znajo preračunati zadeve, da na koncu imamo res tisto pravo, čisto sliko za ta prav scenarij, da se znamo odločiti. Ne. Hkrati pa lahko sodeluje seveda več uporabnikov, seveda nek nabavnik, prodajnik, tako vodstvo. Ne. Zdaj, katero verzijo bomo poslali naprej, je na koncu jo vrednoti, glede na neko verjetnost, potem tista, ki je največja verjetnost scenarija, da se bo zgodila, jo lahko pošljemo naprej vodstvu v odločanje. Ne. Se pa da tudi omejiti preko nekih rol, kaj kdo vidi na prodaji, nekdo lahko samo ureja, nekdo lahko kreira celo nove scenarije, nekdo lahko planira, nekdo pa samo gleda, recimo temu tako. Ne. Super. Veš, kaj si omenil si zdaj različne modele, ne? Pa tudi vmes je bilo malo v to smer vprašanje. Zdaj, ok, tlele je bil showcase nekega prikaza, to se pravi prikaz nekega modela, ne? Kako je s prilagodljivostjo? A se lahko to prilagaja glede na potrebe podjetja, glede na industrije in tako naprej? Ja, seveda, rešitev je popolnoma prilagodljiva po potrebam vsakega podjetja. Ne. Mi smo bili tukaj zdaj v vlogi ne samo prodajnega podjetja, se pravi, imamo neke dobavitelje, pri katerih naročamo izdelke in jih potem z neko maržo prodajamo naprej, ne, se pravi, planiramo prodajo. V ta model bi z lahkoto vključil še neko plan proizvodnje, se pravi, bi vključil še neke materijale, če bi imeli svojo proizvodno kosovnico in bi se potem naredil nek skupen pogled, se pravi, glede na prodaje, kako gre to na naše zaloge končnih izdelkov in potem tudi na, recimo, konkretno na planiranje proizvodnje materijalov glede na kosovnico. Ne. Tako da rešitev je popolnoma prilagodljiva. Hkrati dodamo še modul financ, imamo res popolnoma celovito sliko, če smo neko vodstvo, kje imamo priložnosti za izboljšave, kdaj moramo ukrepati, kdaj zagori tista rdeča lučka.